Portretiranec Jakob Koenig je trgoval s knjigami, nakitom, dragimi kamni in umetniškimi deli. Dobro je sodeloval s cesarjem Rudolfom II. Habsburškim in zanj v Italiji redno kupoval umetnine. Ta portret pa je cesarju podaril, ko ga je leta 1586 obiskal na dvoru v Pragi. Jakob Koenig je večino življenja preživel v Benetkah, kjer se je gibal v krogu velikih mož tedanjega časa in prijateljeval z mnogimi slavnimi umetniki. Portretirati se je dal Paolu Veronezeju, ki je ob Tizianu in Tintoretu postal eden najbolj občudovanih slikarjev. Upadljiv napis nad portretirancem in opazen slikarjev podpis jasno kažeta, da je Koenig želel s tem portretom pokazati na visoki družbeni status. Po drugi strani pa nekoliko bolj sproščena drža in iskren pogled razkrivata tesen prijateljski odnos med slikarjem in portretirancem.